Poznate razliko med težavami in problemi? Ja, zelo na kratko. Težavam se ponavadi prilagajamo, probleme pa seveda rešujemo. To pomeni, da aktivno poslušamo, iskreno sporočamo, spoštujemo tuje potrebe, ustvarjamo zaupanje in sprejemamo soočenje z drugačnimi slečimi. Tam, kjer ni več zaupanja, ponavadi tudi ni več možnosti za sodelovanje. Tudi zato je tako pomembno ustvarjati KUDO, komunikacijsko ugodno delovno okolje. Kartica številka 8. Kako se spopasti s težavami in problemi?